Pozdravljeni! Danes smo govorili o zimski vojni. Zimska vojna se je začela 30. novembra 1939 in je trajala do 13. marca 1940. Spopadli so se Sovjetska zveza in Finska. Sovjetska zveza si je želela osvojiti ozemlje finskega teritorija, da bi Rusi lahko postavili obrambo pri Leningradu pred morebitno nemško invazijo na Sovjetsko zvezo. Stalin je dal finski predlog, da če mu Finsko odstopi 11% svojega ozemlja, jo bodo Rusi zaščitili pred invazijo nad Finsko. Finska je Stalinu poslala odgovor, če je nor. Finska se v začetku vojne sicer razglasila za neutralno in imela veliko zaveznic, Švedsko, Anglijo in Francijo, tudi nobena zaveznica ni nič kaj dosti pomagala, ko je bila Finska napadena. Stalin je v jezi, ker mu Finska ni odstopila ozemlja, je napadel Finsko z več kot 1 milijon vojaki, 3000 tanki in spreko 5000 letal. Sovjetov je bilo več kot Fincev. Fincev je bilo komaj 250 tisoč. Imeli so 30 tankov in 130 letal, kar se ni moglo meriti s Sovjeti. Seveda Rusi niso bili dosti uspešni, veliko jih je zmrznilo ali izgubilo, saj niso bili navajeni na finski teren. Finci so bili zelo dobro izurjeni, imeli so kamuflažne obleke, smuči in dobro so poznali teren. Sovjetom so naredili veliko škode in so jih skoraj pregnali čez mejo. Za razliko od Fincev so bili Rusi slabo oboroženi in so uporabljali rjave plašče, ki so jih z lahkoto videli v snegu. Finci niso imeli protitankovske oborožitve, zato so med sovjetske tanke zabijali hlode, da so jih onesposobili, ter na njih vrgli steklenico polno bencina. Kasneje je to poznano postalo kot Molotovka po sovjetskemu ministru Molotovu. Ker so Rusi imeli res ogromno izgub, je Stalin v povelje poslal Semjona Temšenkota, ki je na Finsko poslal nove sovjetske enote, ampak šele februarja 1940. Fincev je bilo veliko premalo, da bi se upirali Sovjetom. Francija, Anglija in Švedska pa niso posredovali. Niso si želeli vojne s Sovjetsko Rusijo. Finska se je predala v Moskvi 12. marca 1940. Podpisala je predajo in Rusiji je predala 11% ozemlja. Med vojno je društvo narodov Rusijo izključilo iz društva, saj Fincem niso napovedali vojne in so jo napadli brez razloga. Toda med zimsko vojno je Nemčija opazila, da so Rusi slabo izurjeni in nimajo sposobnih generalov zaradi Stalinovih čistk, kar je Hitlerju dalo pogum za napad na Rusijo, ki bo sledil čez eno leto. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan!